Vrniva se na delo. Razumem, te stvari vaju ne bodo tako osrečile. Morda celo nikoli, a lažje boste spoznavali svoje nove občutke. Če vama ni všeč ples, se poskusite izražati s pesmijo. Ha? Žalostno, otožni vsi odtenki me vlečejo na dno. Vsak nov trenutek me osupne, vse bolj želim si to. Zdaj končno kažem svetu mavrico. Boriti se ne maram in krivde me je sram. Odsev mu je zapor bil in spajanje priznam. Kaj so ta nova čustva, ki se pojavljajo? Globoka so kot morje, svobodna kot nebo. Žalostno, veliko je razlogov, a vedno ni tako. Želim nadaljevati in ostati z vama tu. Pokaži ta vso mavrico svetu. Pokaži ta vso mavrico svetu. Res pričakujete, da bova peli in plesali kot biseri? Pozabi, Steven Universe. Že tako en lapis počne, kar želiš. In poglej, kako dolgočasna je zdaj. Ali je bila zmeraj tako bedna? Nina, jo treba žaliti. Hočeva samo... Ukradla sta, nema dovolj časa. Vrniva se na delo, prav?